Večini so novi avtomobili zelo tihi, varčni in okolju prijazni. Zato pa imajo en skupen problem, da so zelo, zelo dolgočasni. Na srečo pa se lahko še vedno odpravite k Fordu po tole igračo, novega Mustanga. Bolj natančno, najbolj športnega Mustanga v Evropi doslej. Gledate Avtomagazin TV in to je Ford Mustang Mach 1. Recenza Mach 1 je kot iz starih dobrih časov. Tu spredi je velik 5-litrski V8 atmosferski motor s 338 kW moči. Zadaj je res glasen izpušni sistem. Na sredini pa nasmejan jaz. Mislim, da bo to kar dober dan. O, živjo. Zgleda, so mi producenti pripravili neka navodila. Ker je to najmočnejši Mustang v Evropi, ti je uredništvo Avtomagazina pripravilo nekaj izzivov. Ob 12 se zglasi na sledeči lokaciji. In potem imam tu neke koordinate. Pa da pogledamo. Vse veste, da je to na Koroškem sredi ničesar. Okay. Pa gremo. Vsak avto lahko spele ovink, če nimam česar za zadeta, ne? Zdaj smo se iz Ljubljane odpravili proti Koroški in kljub temu, da ta avto mogoče ni najbolj nared za razdrte gorske ceste, upam, da so mi producenti pripravili kaj zanimivega. Jaz bi rad sprobil, kako gre tole. Takoj mi je bilo jasno, da je Mach 1 še vedno prava ameriška mišica. Zadek pa begne hitreje kot terier brez povodca. Ampak pri Fordu pravijo, da se Mach 1 odlično spopade tudi z dirkališči in zavitimi gorskimi cestami. Ampak logično, da bojo to rekli, saj so ga oni tudi naredili. In tudi ko uide, je tako z lahkoto obvladljiv in odpuščujoč napakam, bolj iskreno igriv kot vsi njegovi evropski konkurente, ki so zaradi napadanja hitrih časov na dirkalnih progah izgubili nekaj svoje kritične preprostosti. In ko sva se z Mustangom končno začela zabavati, smo prišli na naše skrivne koordinate. Gospodična pravi, da so prispela na cilj, ampak meni to izgleda kot neka zapuščena industrijska cona, ne vem, kakšen namen imajo klele zame. Ampak pustimo se presenetati. Klele so neki stolčki postavljeni, sklepam, da moram iti v desno. Ojoj, kakaj rote so to. Mislim, da tole pa res ni primerno za Mustanga. Ok, tukaj so neke puščice. Sledimo puščicama, I guess. Thank you.
Malo blata v redu. Okej, okay, še so spet stožci. Izgleda, bi me radil neko staro tovarno zvabil. Pojmo pogledat. Vrata se odpirajo, pa da vidimo, kaj nas čaka not. Ne vem, kaj je smisel tega, ampak meni se zdi, da bo tukaj not kar dobro se zvok sliša. Ja, gremo sprobati, a? To je resno delo. Ja. O, smaki. Tole sceno pa lahko malo izkoristim, da ga opišemo še od zuni. No, zuni je najbolj opazna sprememba seveda grafična poslikava, ki jo nosi v spomin originalnega Mach 1 iz leta 1969. To pa so dosegli sicer z nekaj vprašljivimi nalepkami, ki izgledajo kot delo 12-letnika z dostopom do nekaj evrov in eBaya. Potem sta tu še okrogli reži, ki sta včasih gostili meglenki, danes pa sta le aerodinamična ovira. Prav tako sta lažni tudi reži za zajem zraka na pokrovu motorja. No, nekaj sprememb pa je tudi dobrih. Ima oranžne, Brembove zavorne čeljusti, zadnji usmernik zraka in pa tudi bolj agresivne, spremenjene odbijače, zaradi katerih pa žal nima niti parkirnih senzorjev. Zgleda, imamo še eno nalogo. Mach 1 se je že izkazal v zavojih, a Mustangi so vedno sloveli po hitrosti na ravni cesti. Pred sončnim zahodom doseži njegovo največjo hitrost. Vse je hiter, ampak kje naj pa to dosežem? Bomo probali. Res ne vem, kje naj najdem prostor za največjo hitrost, ker mislim, da na Lidlovem parkirišču mi to ne bo uspel, na Mercatorjevem tudi ne, pred Petrolom pa še manj. Najboljši del Mustanga pa je to, da ko se nehaš igrati otroka, se prelevi v zelo tih in udoben Grand Tourer, s katerim bi brez vsakršnega problema prepotoval celotno Evropo. In če povežemo to še s tem, da ima za športni avtomobil presenetljivo veliko prostora, je tudi Mach 1 z lahkoto uporaben za vsak dan. Sicer malo veliko spije, ampak to tudi ljudje počnemo. Letališče. To mi pa zna prav prideti. No, Mustang pa boš lahko sprostil svoje konje.
Mustang pa ima še eno zelo zabavno funkcijo in to je line lock, ki zaklene predna kolesa in sprosti, da se zadnja vrtijo v prazno. Zato, da se bolj ogrejejo gume za boljši štart. Absolutno ne za šov. In držim OK, da se aktivira funkcija. Držim zavoro, kliknem OK. Press OK to cancel. OK, in pred gremo. To je bilo nič do 100, pa 4,4 sekunda. Dejmo, dejmo, 150. P8 še vedno vleče, br 180 uro. 200, gremo. Na uro, ampak 220 pa smo. Wow! Mislim, da bojo producenti s tem kar zadovoljni. Wow! Noro! Oh. Obožujem Mustange. Še nismo konc. Čestitamo. Dokazal si, da je Mustang primeren tudi za Evropo. Ampak bodimo realni, tu nihče ne bo kupil ameriškega traktorja. Mislim, je res, da je za Evropo malenkost preveč upadljiv in da gre tam ne bo všeč, ampak mislim, da mu lahko to odpustimo, ker je tako iskreno igriv in zabaven, da v Evropi preprosto nima več svojega konkurenta. In kar je najbolj pomembno, ohranil je svoj neokrnjen smisel humorja. Je stara šola rock'n'rolla. Preprosto cool. In meni je noro všeč. Shifter feels, cause tonight is the night that we make it feel. Gonna take you for a ride in my brand new car. Gonna take you for a ride in my brand new car.